Ja, Kemi, Bati, Lauri, sve vam video. Fabko, proti pički. Ako se igraš jedno igra koliko wake up, šoriju, jel bomo videli s Fabko. Ja, bomo videli kog Fabko, kog wake up ti pio na redim. Ja. Oziroma, lahko tudi števa, če bo crash counterov na kakšen whiffan Lauri domovček. Lahko tudi. Ker to se še ni naučil v SF petki. A, ni bilo zanimivo, moče mčkem bolj resno kot po navadi. Tako malo bolj šalivo začne izvajati. Ah, ja, slabo ocenje razdalja. O, ni šel dvakrat v crouching medium, da bi konfirmal s paralero. O, lej to, vidiš. Moče, če bi tu uporabil light, če bi heavy, bi mogoče še blokat rabil. Ker heavy, recimo pri Kemi, ja, to je pa to. Pička Prime Special. To se pa da z Lauro punishat, zanimivo. Ja, išče lukne v obrambi Laure. Jumping, nobeni šuri. Lep V-reversal. Ja, na drugi strani. Na drugi strani ta lep cross-up. Ja, tole so pa Street Fighter 2 fore. S jabi v tick throw-e. Zelo blizu zmage. Fabko ima corner pressure. Oh, nič ni bilo, kaj se je zgodilo? Dash in in dropne vse, kaj se tukaj zgodilo? Mislim, da je rahlo miss time, vse vidimo, da se jezi. Nekaj ni šlo tako, kot je hotel že, je že stik kril. Tako veš, da so igralci pripravljeni, ko je stik kril. Post stunbar, ooooh. Tole pa ni bloko, tole pa poznamo resete. Ojojojoj, ali bo perfect? Ne bo. Fabko si ni pustil, da bi bil perfektiran zele. Ja, to je trade. To je bo ena proti nič za Pečka. Pečka svojo M obrazom, ne znam, daj go obraz. Brez emocij. Malo se ga srbi vrata, pa druga pa ga neče ne gane. Anti-air battle je zmagal za lepečka in... Ja, in pripravil ga, da bloka, zdaj vidimo. A, še vedno, vidiš, nobenega reversala nismo videli, Fabka, zanimiva. Ah, ja, lihko rečem. Ja, takrat, ki ga ne bi bilo treba narediti, vseh ostalih pomenih... Mislim, da pečka kar čaka, veš, če učini... No, to je bil pa lep reversal, dobi counter hit. Ja, pečka je skoč z lightom. V redu, je uporabil ta prav grab, da je imel corner pressure, še naprej. Da, vidimo, kaj zelo. Ja, vidimo nek neutral game. Fabko, kar kot za fucijo uporabila tale spiral arrow. Ah, ja, ni peča hvala tega in to je match point za pečko. Round 2. Prav, match point, pečka. A, ja, malce miss time, to je tudi že proti... Proti čempu je tudi miss time, moče bi zadela, verjetno ne. Oh, ja, tole se pa ne bomo šli. A, ja, to je pa frame trap. Vino, ko bo konvrto, ok, ni se odločil še za dodaten normal. O, ja, to je, tudi vemo, da se tako se... Ja, tukaj bi lahko naredil svoj standard wake up DP, ampak se ni odločil in je